To so za modelarstvo zelo uporabne nastavljive ščipalke. S krilato matrico nastavljaš širino hoda, z ročico pa ščipalke odpreš in zapreš in hkrati nastavljaš silo pritiska. Za izdelavo najprej načrt natisneš na kos papirja, ga zarežeš. Nato, ker je načrt sicer predviden za masivni les, mi bomo pa delali iz 6 mm lesene plošče, označiš, katere črte ne boš prežagal. Vzameš ustrezno veliko lesno ploščo, 6 mm, da bo lažje kasneje odstranjevati. Jo prelepiš s krep lepilnim trakom, oziroma ličarski lepilni trak. Na spodnji strani motiva dobro premažeš z lepilom za papir, povsod, kjer bo žagal. In prelepiš na desko. Nato vse skupaj izžagaš. In z veseljem odstraniš krep lepilni trak, ker gre sedaj dosti lažje, kot če bi prej zalepil direktno na desko. Razporediš, da vidiš, kako boš zalepil. Naneseš lepilo in s pomočjo čopiča enakomerno razporediš, da ne bo nikjer preveč teklo ali pa ki je nedobro zalepljeno. S pomočjo vijaka si pomagaš, da narediš enakomerni razmak. In tako narediš tudi za drugo polovico. Pustiš čez noč, da se dobro posuši. Nato enakomerno popiliš. Pobereš odvečne robove. Da vse je lepo ravno. In še seveda pobrusiš. Skoraj smo končali. Še treba sestaviti. Z vijakcem in matico pritrdiš na svoje mesto ročico. Nato vzameš drugi vijak, podložke ter zmet. Zmet sem vzel iz enega kompleta, ki sem ga našel v veletrgovinah Bauhaus, Merkur. Dobro, previješ. Dodaš še zadnji vijak s krilato matico. In tvoja ščipalka je končana.